V tem videu bomo pogledali enačbo ravnine. Se pravi, naslov predavanja je enačba ravnine. In prvo vprašanje, ki se ga bomo zastavili, je, kako lahko določimo ravnino v prostoru. Obstaja seveda več različnih načinov, mi bomo omenili zgolj štiri načine. Prvi način je seveda, da jo določimo z točkami. In če imamo tri točke v prostoru, potem načelno tri točke v prostoru določajo ravnino, vendar pod pogojem, da te tri točke ne ležijo na isti premici. Se pravi, to, da tri točke ne ležijo na isti premici, to rečemo, da so te tri točke nekolinearne. Ok, se pravi, ravnino v prostoru določimo. In zdaj imamo več načinov, se pravi, prvi način označimo A, se pravi, s tremi točkami. Ki niso kolinearne. No in zdaj to, da niso kolinearne, to pomeni, da ne ležijo na isti premici. Ok, se pravi, kako to zgleda. Če imamo tri točke v prostoru, označimo jih z A, B in C. In če točka C ne leži na premici, ki jo določata točki A in B, se pravi, točko C moramo narisati nekje izven te premice. Se pravi, tule, ne? Če bomo imeli tri takšne točke, ki niso kolinearne, potem te tri točke določajo ravnino. V kakšnem smislu torej določajo tri točke ravnino, se pravi, obstaja natanko ena ravnina, ki vsebuje tri nekolinearne točke. Ok. Dobro, se pravi, to je zdaj bil prvi način. Zdaj, drugi način je, da ravnino določimo z premicami. Kako lahko ravnino določimo z premicami? Se pravi, če imamo dve premici, ki se sekata, ali dve premici, ki sta vzporedni. Se pravi, če bomo imeli dve takšni premici, potem boste takšni dve premici določali ravnino. Obstaja natanko ena ravnina, ki vsebuje dve premici, ki se sekata, ali dve vzporedni premici. Se pravi, drugi način z dvema premicama ki se sekata ali sta vzporedni. No in zdaj v bistvu to lahko z drugimi besedami opišemo tako, da rečemo z dvema premicama, ki nista mimo bežnici. Ok, se pravi, če se sekata ali sta vzporedni, potem nista mimo bežnici. Se pravi, nista mimo bežnici. Ok. No, kako to zgleda? Se pravi, narišimo tole na novem listu. Se pravi, če imamo dve premici, ki se sekata, P1 in P2, se pravi, označimo to z P1, to je premica P2, potem obstaja natanko ena ravnina, ki bo vsebovala obe premici. Okay? Isto velja, če imamo dve vzporedni premici, recimo, če imamo premico P1 pa P2, ti dve premici sta vzporedni, potem obstaja natanko ena ravnina, ki vsebuje ti dve premici. Dobro, se pravi, to je bil zdaj drugi način.
kako lahko določimo ravnino. No, zdaj pa gremo na tretji način. Tretji način se pa nanaša na vektorje, se pravi, tukaj bomo zdaj začeli uporabljati vektorje. In zdaj bomo poskušali ravnino določiti s pomočjo vektorjev in točk. No? Se pravi, tretji način, lahko rečemo, da ravnino lahko določimo z eno točko in dvema vektorjema. Okay. Sprej, recimo, če imamo točko T0, to bomo imenovali točka, potem pa imenujemo še dva vektorja, rečemo vektor A in vektor B. Se pravi, to sta vektorja. In če imamo takšne podatke, potem ti podatki določajo ravnino. Zdaj, seveda, tukaj moramo še nekaj dodati. In sicer tale dva vektorja, ki imamo A in B, ne smeta biti kolinearna, se pravi, ne smeta biti vzporedna, ne smeta kazati v isto smer. Se pravi, lahko rečemo vektorja A in B nista kolinearna. Oziroma, zdaj drugi izraz, ki ga tu uporabljamo, rečemo, da sta vektorja A in B linearno neodvisna. Okay? Oziroma, vektorja A in B sta linearno neodvisna. In kaj pomeni, da sta linearno neodvisna? V resnici to pomeni, da kažeta v različne smeri. Pa še to napišemo v oklepaju, se pravi, kažeta v različne smeri. Okay? Se pravi, enega vektorja dejansko ne moremo izraziti z drugim. Ok, se pravi, z eno točko in dvema vektorjema za ta dva vektorja zahtevamo, da nista kolinearna, oziroma zahtevamo, da ta dva vektorja A in B kažeta v različne smeri, oziroma sta linearno neodvisna. Ok, če imamo takšne podatke, potem z temi podatki lahko določimo ravnino. Če tole narišemo, se pravi, kako izgleda tale ravnina, se pravi, imamo nekje točko T0 in imamo vektorja A in B, ki ležita na ravnini. No? Se pravi, lahko zapišemo še tukaj opombo, v kakšnem smislu dva vektorja in točka določata ravnino. Se pravi, obstaja natanko ena ravnina, ki vsebuje točko T0 Zdaj pa lahko rečemo in vsebuje vektorja A in B, se pravi, lahko se tako izrazimo, lahko pa rečemo in je vzporedna z vektorjema A in B, ne? Se pravi, to v resnici pomeni isto, ne? Se pravi, če je vzporedna z vektorjema A in B, oziroma vsebuje vektorja A in B, to pomeni, da sta ta dva vektorja dejansko ležita na tej ravnini, tako da lahko napišemo, se pravi, obstaja natanko ena ravnina, ki vsebuje točko T0 in in je vzporedna z vektorjema A in B. Ok,
Se pravi, v tem smislu točka T nič in dva nekolinearna vektorja A in B določata ravnino. Dobro, zdaj gremo na zadnji način, ki pa je pravzaprav najpomembnejši način za določanje ravnin v prostoru, in to je z eno točko in enim vektorjem. Se pravi, ta način, ki smo ga do zdaj opisali v primeru C, pomeni, da imamo eno točko in dva vektorja. Ampak hkrati mi lahko zadostuje že manj informacij, in sicer potrebujemo eno točko in en vektor, ampak v tem primeru, če imamo eno točko in en vektor, potem je ta ravnina določena v drugačnem smislu, kot smo opisali v primeru C. In zdaj gremo pogledati, kako lahko z eno točko in enim vektorjem določimo ravnino. Se pravi, možnost D, se pravi z eno točko in enim vektorjem. In zdaj uporabljamo standardne oznake, se pravi, točko označujemo z T nič, vektor pa označujemo z N, ki je pa imenujemo normalni vektor ravnine. Ok? Dobro, se pravi, z eno točko in z enim vektorjem ta vektor označimo z N in ga imenujemo normalni vektor ravnine. No, zdaj pa bomo pogledali, kako lahko to določimo. No, zdaj ta ravnina, ki je določena za točko T nič in vektorjem N, je ravnina, ki je pravokotna na vektor N in vsebuje točko T nič. Tako da napišemo zaenkrat tole zadevo, ne, se pravi, obstaja natanko ena ravnina, ki vsebuje točko T nič in je pravokotna na vektor N. V tem smislu točka T nič in vektor N določata ravnino. Če narišemo tole ravnino, kako to zgleda, se pravi, imamo ravnino, oziroma v bistvu mi imamo najprej podan vektor N, ne? Se pravi, mi želimo, da bo ta ravnina, da bo pravokotna na vektor N. No, in podano imamo tudi točko T nič in zahtevamo, da ravnina, ki jo določamo, vsebuje točko T nič, kar pomeni, da tale točka T nič pač enostavno leži na tej ravnini. Dobro, in zdaj s temi podatki smo torej določili ravnino. Zdaj, ob tem bi mogoče še povedal to, ne, se pravi, če bomo mi imeli samo en vektor, ne, potem samo z enim vektorjem ne bo šlo določiti ravnine enolično. Namreč, če imamo mi v prostoru podan vektor, se pravi, označimo tale vektor z N, ne, in rečemo, da mi hočemo zapisati neko ravnino, ki je pravokotna na ta vektor, ne? Se moramo zavedati, da takšnih ravnin je neskončno mnogo. Se pravi, ravnin, ki vsebujejo nek, oziroma ki so pravokotne na nek dani vektor, takšnih ravnin je neskončno mnogo. Ne? Se pravi, če narišemo samo eno, se pravi, tale ravnina, ki smo jo narisali, je pravokotna na ta vektor, ki je tu podan v prostoru. Ne? No, ampak v resnici mi lahko zdaj to ravnino sporedno premikamo. Ne? Se pravi, če bomo mi tole ravnino, ki smo pravkar narisali, sporedno premaknili navzgor, potem bomo dobili novo ravnino, ki je prav tako pravokotna na tale vektor. Ne? Se pravi, v bistvu z tega že lahko sklepamo, da obstaja neskončno mnogo ravnin, ki so pravokotne na nek dan vektor. Ne? Okay? Se pravi, če recimo še eno narišemo, še malo višje, potem tudi ta ravnina je pravokotna na vektor. Ne? Se pravi, število ravnin, ki so pravokotne na nek podan vektor, je neskončno mnogo. Ne? Okay? No, ampak, če pa imamo še en dodaten podatek, se pravi, če mi fiksiramo neko točko v prostoru in rečemo, da želimo
se pravi zapisati neko ravnino, ki je pravokotna na podan vektor n in hkrati še tudi vsebuje to neko fiksno točko v prostoru, potem pa obstaja samo ena takšna ravnina, ki ustreza tem pogojem. Ne? Se pravi, če je nekje v prostoru še dodatno fiksirana neka točka t0, ne? S tem smo pa potem enolično določili ravnino, se pravi, obstaja natanko ena ravnina, ki bo vsebovala to točko t0 in bo tudi pravokotna na podan vektor. Ne? Zdaj, kakorkoli, recimo, če ta točka t0, mogoče je boljše, da točko t0 narišem. Ne vem, lahko jo recimo tu gori narišem. Ne? Se reče, tu gori narišem, pomeni, da zdaj imamo zgolj eno ravnino, ne? Ki vsebuje to točko t0 in je pravokotna na tale vektor, in to je potem v tem primeru, če si predstavljamo, da ta točka t0 leži na tej zgornji ravnini, potem je to, s tem smo določili tole modro ravnino. Dobro, to je zdaj bil uvod, načini, kako lahko določimo ravnino v prostoru. V naslednjem videu bomo pogledali, kako se enačba ravnine dejansko zapiše.